Zanima me, če ste imeli kakšen muskel fitness od včeraj, ki smo kar lušno trening naredili. Danes ste danes ujeli z metlo, tako da bomo kar nadaljevali z metlo. Imamo krasne vaje, na črtu ogrevanje, glavni del in pa raztezanje, vse z metlo in pa krpo. Tako da, vsi, ki ste se zdaj vklopili, vam dam pol minutke, da najdete metlo in pa v bistvu kar date. Eno krpo, lahko tudi dve, skratka, čisto enostaven, nekaj, kar takole kad date na parket, lušten drsi. Tako da, evo, jaz bom metlo takole šalfo ven. Ni pa treba, ni pa nobene potrebe. Tako da, se počas pa pravimo, kar večkam počakimo. Martin, ja, tudi ti, vem, kaj razmišljaš, bi, ne bi. Veš, da moraš, veš, da je to dobro zate, tako da kar dajmo. Čim več nas bo, bolj bo fino. Imate vsi medlo, krpo, to je vse, kar rabaš danes. In akcija. Smo. Dobar. Začel bomo z ogrevanjem, pa bom res probal čim več stvari vmes povedati. Začnemo čist takole enostavno, primaš čist na konci, pa gremo rotacija v rameni. Probaš med skozi čim bolj stegnane roke in greš velik krok, čim večji, čim večji. Šibaš, pa glediš pet v eno stran, pet v drugo. Pa zamiraš. Se že pitak, ok, stegnaš, pa gremo pet globoko pred klonov zadnjega, klonov kar. Stegnaš zadnji del. Ena. Dva. Tri. Štri. Zadnji. Iz tukaj poskusimo, da tiste, kar bo šlo čisto robo, primaš in greš. Pa naprej. Da res vremenski obroč razgibamo. Pa da se vmes v bistvu sami sebe malo testirate. Primaš takole širine ramen, roke so tako malo zastegnani, pa stegna roke ga. Če v bistvu prideš v tijelo tukaj, je to zelo slabo vidljivo spravo. Saj takole, da se čist stegneš, tudi jaz nijem ravno optimalno, ne? Tako da malo teste. Ok, čekaj, stegna, primaš čist na dobavih, stegnaš, greš ena stran, stegan roko, sredina, čez. Tako, zdaj pa ena malo pomembna stran, da bomo tudi pa rabili. Tole bomo uporabili za več stvari danes, da bi pa rad najprej vam pripravili. Primaš, tudi da ruka ti na tega delo držiš, in pa obratno, podporem tega. In pa težiš v temu, da je rok pritisnen na zadnjico in da je glava skozba. To je to. Si pa štiman. Zdaj pa v tem položaju poskusi narediti par čepov, par predklonov, s tem, da je skoz zadnica in glava na rok. Tako. In s tem boš dobil čist raven položaj. To je to. Kar poskusite, ne pa, kar vam dam par sekund časa. Tako. Zdaj pa dajmo iz tega narediti takole. Vsi, sam to, da bomo imeli pol, da se naučimo ta gib. Ok? Greš. Priključaš. Pa se zamenaš nam. Spadni korak. Priključaš. Vam gre to. Dobro, super. Tako. Zdaj
imamo pa naredil še en tako korekcijsko vajo za držo. Zdela malo dolgočasen, pa če se ostala, ker naziš pa tudi ni. Kar usedite se na tla, lahko na benzino, kam želite. In poskusaš tako, noge prekrižaš in pa težiš k temu, da je hrbet res, pa res korona. To se pravi, če stvari pokažem, ni tega, ne, tukaj bojo, pa kravo naravno, to je to, to je to. To je, če sad ta položaj vzdržati, je tiško. Ok, treba, primaš roko, malenko se šeš do dramen, komolci niso potisnjeni nazaj, ampak tukaj da bi jo hotel dati na žebe, v fokus. In vse, kar je, samo stegneš in kremo pritek do zgorna roka, kar se ga kože. Glave ne odmikaš, pritek. Hrbet, a tukaj vrat, si sprošen, dihaš in pa hecka je, da lopatice in rame pritekneš nazaj in skupaj. Pa je kar, če še niste začeli, nekje 6 do 8 minut naredite. Stisneš. V mislih pa imaš, kada ti nekdo tole palico vleče gor. Da ti ga ne pusti. O, jaz že moram čutam. Stisn. Stisneš. Ok, veš kaj spustiš. To se pravi, target je med lopatica. Ok, zdaj imamo pa zelo podobno narediti. Še miram dožiš naprej. Isti položaj. Učimo po konc. Začneš iz prsnega koša. Stisneš. Tegneš nazaj, stisneš, pa isto gremo 8. Stegneš, gremo nazaj, 2. Že čutiš med lopaticami. 3. Že še tečeš nazaj, kaj da ti jo nekdo moče dati, ti moj pa hočeš vzeti. Gremo še enega. Probi vidjeti, tukaj je vratni del, čim ga zmošče. Ok. Mečka bomo počil. Pa tudi se lahko stegneš. Stegnemo. Pa bomo naredil tole še enkrat. Jaz se tako bom počno. Raži. Spet. Se usedam na tuško. Prava hrbet, tole držiš in vse kre, grem. Stegneš, dol, 8 ponovitev, 2. Držiš, držiš, držiš. 7. Ono v komentarje napište, kaj ste čutili, me prav zanima, če ste res zadeli tist, kaj želim. V tem delu smo vsi relativno šloha, sedenja, mišice skozi raztegnjene položajo, so pa zelo pomembne za pokolčno držo. Ok, gremo še, imamo še v dalje del. Stek. Na vsak stisneš spet. Kada ti hoče nekdo vzeti tole metlo, ti mora pa ne daš. Potim. Z nami. Jaz so vse vidim. Jaz fajn, to so vse vidim. Stisneš. Ok, jaz mislim, da upresmo se. Zdaj pa jaz dodal razivo zbran, ker nam pomotna. Fino je, da imamo en kot parketa prej, ali pa tudi po ploščica. Tore se stavljati. Tako, jo daš na stran. Ja ga blokiram. In pa če se spomnite odprej, tale položaj, ki smo ga imeli, imaš, tuk se pravi v ljubenem delu, v rukanci držiš in pa nekje za vratom. Pa težiš k temu, da je glava in zadnica skozi na položaju. Kaj bomo delati? Zdaj bomo naredili glavni del današnjega treninga. Naredili bomo 4 vaje, v nekje 6 do 8 ponovitev vsake. Pa bomo probali stisniti 3 kroge. A smo? No, to se pravi, gremo v tale položaj. Ena noga je na krpi in šibamo. 6 ponovitev, izpadne korake. Krpo čas.
zelo, vsa teža je. Pristojni, jo zavestaš, pa tisneš, tri. Samo šest tega bomo zdaj naredili. Štiri. Pet. Evo ga. Šest. Se nam ne mudi, dajmo rajši tiska, naredimo, se sfokusirati, narediti natančen, zamenjaš roko. Ok, pa grem jaz strani, da ne malite. Ok, gremo. Završi roko. Tegljaš krpo vse, pa veš 5-6 vsako stran. Let's go! Imaš ena, stiskaš. Stiskaš v tla, dva. Čim da se stegljaš, tri. Štiri. Pet. Ene se že svet. Zavenaš, zelo druga stran. Ok, gremo, ena, dva, tri, štiri in pet. Smo? Gremo, gremo, živi, da jaz razložim. Tokrat stopaš na hrpo, greš to soporo na rokah. Tukaj bomo šli dve varianti. Imam lahko tudi tri, bomo videli, kako bo šlo. Ena varianta so strice, noge vse. Za tiste, ki ne moramo narediti svet, gremo samo noge vse. Probaš in z bloki, čim višji, stisneš. Snebušni. Tisti, ki v bistvu ni boko, ne morate to visok, dobiti, gremo pa samo kolena vse. Ok? No, nekaj naredimo 6 do 8. Let's go. Jaz moram biti skliza. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Tako. Zdaj smo odkrati. Pa tudi pogledajte. Imamo. Za zadnje stegna. Tokrat pa spetno stopaš na sredino krpe. Dvigneš boke, vzivamo to, laže v meni. Puno krenine krpe, tu daš na tle. In to, kaj je na krpi, stegneš, pritegneš se. Sredi, da probaš nogo krp, čim bolj pritiska v tla. To je lažja, težja. Stopaš z obema nogama. In gremo. Stegneš, stisneš. Pa naredimo nekaj 6 do 8 ponovitev. Dajmo. 1. 2. 3. Visok bok, ki pritisneš noga tla. 6. 7. 8. Ok, prvi bok, narejen. Narejen. Moj trenerski prijatelj bi rekel, imaš to, samo da sve pira. In ga stavl pa prosto. Tako, če se rato še malo zdihati. Tako da. Ok, pa po srednjem začetku, pokud bomo spet začeti z spravnimi koraki, s to razliko, da zdaj želim, da primete rok, čist na skrajni rokovi, in pa tukaj rame niso tukaj. Ti sem jih dol nazaj. To boš pa zdaj odkud, da pritisneš rame dol nazaj, pa komolce mička navijaš naprej. Ok, spet je ena noga na
krpici in šibaš. 6 ena stran, 6 druga. Ok, gremo. Visok. Maš. 3. 4. Z tega roke, z tega so drugu. Glavo podaljš kot druga. Dobro. Smo naredili, da se meraš nogo. Gremo naprej, smo že na tleh. Spet, gremo stranski del. Obe roki na razi, tole. Krpo in šibaš. 5, 6 ponovitev. 2. 3. 4. 5. 6. Vemaš. Smo? Gremo samo pritek k sebi. Visoki, aha, tukaj. Na potnik. Skos mrtvi. To vedno ponavljam. Ne smije se zgoditi to, ne? To je predpovedano. Ko za čisti začetniki imajo vedno problem z aktiviranjem mišice, potem pa se pa isto malo zaterajo, bolj lažje. Ok, zamenjaš nogo, gremo. Stisneš, tako. Bravo. Ok, drugi. Še enega. Pa ne vam najprej pokažem. Stran, pa tisneš. Tako kolen gre lahko mečkrat in stopalo mečkrat stran na ven. Drug držiš po konc. To gre tako. Mislim, ravno hrmat, ampak tagaš se naprej. Skupaj. Pa gremo 5-6 na vsako nogo. Popravljeno li? Gremo. Tam. En. Dva. Teža je na te stojni nogi. Tri. Pet. Šest. Zamenaš. Isti hec, drugo nogo. Dva. Tri. Štiri. Pet. Šest. Kaj zadihme? Noge so velika mišična skupina, ne? Ogromne energije rabijo, ogromno kisika porabijo. Čist nekaj drugega, če delaš noge, se bistveno bolj zadihaš, kot če delaš neke manjše mišične skupine, kot so recimo noge. Dobro. Spet smo na tem stranskih, gremo pet vsaka stran. Tukaj lahko to naredite zelo tako na enostaven način. Če se boš pa... Pa ni heca, ne, da je enostavno. Pritisnem roke v tla, gremo pet. Ena. Strešno stran, pa tu sem, dva.
3, uležu se na tla praktično. 4. 5. Zamenjamo. Počakam, če kdo še ni, ker v miru, pa samo še ena vlada. Kaj se vidiš? Na hrbet. Zdajmo, dvig bokov. Teža na petah. Stegneš, stisneš. 8. Držimo 10 sekund. Uf, imati pul spade, da bomo tukaj povedal. Evo pa smo naredili dve muhi na mah, nekaj smo naredili zase, je najbolj pomemben, pa še spuca smo tla. To. Zdaj naprej se puca samo še tako, ne vala drugače. Pa probimo zdaj tukaj noge malo skup, pa še držiš. Tukaj čutiš razteke, zadnji del. Stegna, meča in pa ledveni del. Celotno mišično verijo, a ne? Pa kar držiš. Malo še malo. Razdihaš se, umiriš. Čutiš razteg v gibalkah kolka, zelo pomembno, te so skrajšali od sedenja in pa zadnji del steka. Naslednji teden bomo imeli vajo za trening za zdravo hrbtenico, bomo tudi večkrat več teorije pogledali, kje je problem in kako se da relativno enostavno, da enostavno umiti težave v redbenem delu. Držiš naprej, zdaj pa gremo še odklon. Odklon na stran stojne noge. Držiš. Čutaš. Kaj pa ti skaš? Še malo. Zdajmaš. Mogoče mečkar bolj v stran stopaš, veš, da nisem čim. Primaš, pok naprej. Tako je čutite, malo večjo amplitudo zdaj v ramenskem obločju, kukaj čisto na začetku. Žiš, držiš. Gremo do odklone. Žiš. Ok. Samo še staneš. Samo zapasujem drogom v čim nižjo predklon.
kar probaš se sprostiti v ledenem delu noga, zamisli si, da bo drog večji, večji, večji proti tlaku. Tam pa se ustaviš, zdihaš, sprostiš, izdihneš in probaš še za kakšen centimeter povečati tam kot drog. Še lahko gre, taj. Kar lepo sprostiš, sprostiš in kar gre, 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 gre. Še glava dol, glava je težka, sprostiš na ledenem delu. Pridneš dokal, se zdihaš in zaključaš. Bravo. Krasni trening. Super, super. Vsak dan bi določal nekaj takšno. Zelo veliko je bilo vprašanj, pod vprašanj, koliko serij, koliko ponovitev. Nek takšen trening, ki smo danes naredili, to že, če nekaj volumna je, mogoče še en krog, pa bi bilo sploh super. Tako, trening, tak, vsaj nekje 20 minut traja. Pomembno je, da je intenziteta, ne? Samo čist, čist na lah, ki je premalo, z vse je treba se nič kam pomagati. Ne? Da se vidimo, hvala, da je v bistvu vražen, kar je zaštartal. Tako da, hvala, da ste bili z mano. Evo, zaključili smo teden, želim vam lep vikend, ki bo lep, ampak žal bomo biti bolj ali manj doma pa noter. Tako da, držimo se tega in pa se vidimo v ponedeljek.